Živijo veperji in veperke se Slovenije. Pozdrav, moje ime je Žan Zinšek. Za danes oziroma zakaj snemam ta video je zaradi tega, ker je ful veliko povpraševanje glede vape trikov in vsega ostalega. Zato sem se odločil, da bom začel snemati web tutoriale, kako se delajo triki. Danes v prvem web tutorialu bom vam pokazal, kako se naredijo krogeci. In ja. Pač. In začnimo, ne? Za vape krogece so potrebne tri stvari. Prva od tega je, da imamo v obliki O-ja usta. To je na primer tak. Ne smemo imeti tak. Ampak moramo imeti zgornje pa spodnje ustnice noter. Druga stvar, kaj je pomembna pri krogecih, je jezik. Jezik moramo imeti zataknjen za spodnje zobe, da je čim bolj flat. Oziroma raven, po slovensko povedano. Tretja stvar pri krogecih pa je eno. Kako bi vam to povedal? V angleščini se to reče coughing. To je kašljanje. Ampak vsi mislijo, da morajo kašljati pač, da je ful težko delati krogece s tem, da kašljaš pač iz grla. Ampak ni, ne. Se da vse naučiti. Tako da, jaz bom vam zdaj pokazal, kako moraš kašljati. Ker eni pravijo, da je ful zajebano, eni pravijo, da ni. Zdaj pa naj meni osebno, jaz sem se krogece naučil v roku dobrega meseca. Ja, zdaj bom pa pokazal, kako ne smeš kašljati. Pa ne smeš premalo kašljati. V bistvu moraš neki srednji ton dobiti. Upam, da se je odčulo. Nekaj takega. Ampak še ena stvar, kaj moram povedati. Da pri krogecih nikoli ne premikajte čeljusti. Ker je ološno. Kaj da rečem. Pač, ja. Zdaj pa, če vam, kaj te vem, lahko vam kar pokažem, kako se dela. To so te stvari, kaj jih moraš vedeti za krogece, zdaj pa, samo vaja, ne. Zdaj vam pokazal, kako se ne sme delati. Kašljati ne smeš, moraš kašljati z občutkom. Tako bom zdaj pokazal. No, in pač, to je to. Zdaj pa, za, če hočeš imeti debeli krogec, debeli milki krogec, če hočeš narediti. Je najboljše, da jaz vedno naredim tak, da najprej na začetku malo ven pihnem. Pač tak. Pa
pol začnem. Da se ti začetniški dim je malo ven in pol iz dima prije milki krogec in nastane debelina krogeca, ne? Lahko vam še to demonstriram. Ne zameri, če ne bo ratalo, ampak imam malo windy sobo. Prepih. No, pač. To je eno, ne. Nič. To je to. To še ni moj zadnji tutorial, ki sem ga posnel. To je moj prvi komaj. Tako da... Ja. Pizda. Džus, kjer ga uporabljam v video, je Charlie. Slamberry. Za ta džus se bi rad zahvalil posebej Mariborski poharni, Karlotu. Zaradi tega, ker je res ave some. Awesome džus. Tako da za naslednji tutorial sem se odločil, da bomo kar šli, kako potisneš krogec. Lahko vam demonstriram. Ampak samo sekunda, da malo nadripam. Evo. In zdaj bom vam pokazal, kateri bo naslednji moj tutorial. No, pač, kako potisneš krogec, ne. Tak da, pizda. Kaj pravijo? Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Ne, saj ne. Pravijo pa, vej pon. Vej pon.